Mislim, da je to najbolj res. Saj, v bistvu, že ko se pogovarjamo med prijatelji, med sabo, se nihče ne počuti kot neke nevarnosti. So lahko na Ptuju zelo sproščeni, tudi če gremo ven, so sproščeni. Predvsem te točke pa so tudi v bistvu namenjene temu, da če se slučajno kaj takega nekomu posamezniku pripeti, da se lahko zateče, da ve, da mu tam nudijo podporo in se mi zdi to super.